Spoštovane, spoštovani, prav lepo pozdravljeni na drugem današnjem dogodku, posvečenem 160-letnici Slovenske matice. Današnji dan je prazničen v vseh pogledih. Začeli smo ga s slavnostno akademijo, na kateri smo lahko z velikim ponosom pozdravili tudi naše goste iz tujine, naše drage, dragocene sestre Matice. Pozdravili smo Matico Črnogorsko, najmlajšo med njimi, Matico Hrvaško, Matico Slovaško in Matico Srbsko. In prav veseli smo, da so gostje ostali tudi na današnjem večeru. Večeru, ki pritiče Slovenski matici. Zakaj? Ni bila samo zagovornica narodne identitete, kulture in znanosti. Bila je tista, ki je vedno poudarjala pomen in dostojanstvo posameznika. In prav k temu sodi njegova ustvarjalnost. Zato je današnji dan tudi pravi trenutek, da se Slovenska matica pokloni velikim slovenskim pesnikom in še s prav posebnim ponosom naj povemo, da je Slovenska matica imela v svoji zgodovini številne zbirke. Od leposlovja, izvirnega do prevodnega, dramatike, pa tudi do esejistike in filozofskih prevodov. A prav ene posebne zbirke znotraj vseh teh žanrov ni bilo. To je bila zbirka poezije, ki smo jo ustanovili leta 2019 z naslovom Mozaiki. Zato, ker smo se želeli pokloniti velikemu pesniku Gregorju Strnišju in ker smo želeli povedati, da so prav pesniki tisti, ki znajo in zmorejo iz drobcev vsakdanjega življenja, iz drobcev občutenja, iz drobcev mišljenja ustvariti veličastne mozaike besede. Danes so trije taki mojstri mozaikov med nami. Pozdravljamo Miljano Cunta, pesnico matičine zbirke Nekajkrat smo zašli in zdaj se vračamo, ki bo 7. februarja prejela nagrado Prešernovega sklada za pesniško zbirko. Je v zbirki Mozaiki, čeprav je stara samo 5 let, je šla tudi zbirka Braneta Senegačnega Pogovori z nikom. Zbirka, ki je prav tako pred leta 2021, je tako Brane, prejela nagrado Prešernovega sklada za pesniško zbirko. In tudi Brane Senegačnega. In še posebej smo veseli, da se je našim matičinim in matičnim pesnikom pridružil prav tako še en nagrajenec z nagrado Prešernovega sklada, uveljavljen pesnik, ampak tudi matičin urednik, prevajalec. Pred leta 2019 ali 2020 je za Slovensko matico Uroš Zupan, ki je danes tudi z nami, uredil Trboveljsko knjigo. In seveda je to povabilo Urošu Zupanu, da bo prihodnje morda postal
tudi avtor v naši pesniški zbirki Mozaiki. Glede na dejstvo, da nagrado Prešernega sklada imam, že bom tisto permatisno na to preglamo. No, ampak danes imamo še tudi prav posebne goste, s katerimi sodelujemo že nekaj časa in zahvala za vso to sodelovanje gre res spoštovanje vredni gospe Sidiki Bravničar, ki je na Slovensko matico prišla nekako pred 2 letoma, ali morda že tudi nekaj več, z zamislijo, da bi izdali knjigo o njenem soprogu, izjemnem violinistu Dejanu Bravničarju. In ta knjiga je lani res doživela svojo knjižno podobo pod naslovom Dih lepote. Takrat smo doživeli tudi tukaj v teh prostorih imenitno predstavitev, na kateri so sodelovali učenci, učenke in učenci glasbenega ateljeja Tartini. In tudi glasbeni atelje Tartini je danes z nami, da bomo doživeli pravi literarno-glasbeni večer. In v tem trenutku vabim na oder Amadeja Laha na violini in Mejro Smajlović, profesorico klavirja, da izvedeta skladbo Matije Bravničarja kot nalašč slovenskega skladatelja ob tej priložnosti, ko častimo slovensko umetnost. Preludij za violino in klavir.
Hvala Amadeju Lahu na violini in profesorici Meiri Smajlović. Zdaj pa vabim na oder Miljana Cunta. Nekajkrat smo zašli in zdaj se vračamo. In Miljana Cunta se vrača zdaj na matični oder. Miljana, izvoli. Naj ob tem povem, da bo prebrala tudi nekaj pesmi v drugih jezikih. To je naš poklon današnjim gostom, maticam, različnim slovanskim maticam, predsednikom, ki so danes tukaj z nami. Veliko čast mi je, da je ta zbirka izšla v Slovenski matici. Ne sliši se? Aha. Boljše? Dober večer. Zelo sem vesela, da je ta knjiga izšla pri Slovenski matici in še enkrat izkoriščam priložnost, da se zahvalim dr. Ignaciji Frideljac, da jo je sprejela v program in tako skrbno uredila. Prebrala bom nekaj pesmi iz te knjige, potem pa eno pesem iz druge zbirke pesmi dneva, ki jo sestavljajo pesniško-prozni fragmenti in tisto pesem bi potem mogoče prebrala še v kakšnem drugem jeziku. Jezik. Ko me pokličejo in povejo, da je umrl nekdo, vzamem jezik, ki raste na samotni poti okrog napol zaledenelega jezera, ko se race in labodi že stiskajo k nabrežju, iz sredine pa se širi hlad. Jezik ločja, ki živi pol nad gladino, pol pod njo. Nekaj sprehajalcev s telefoni razpravlja o potovanju v tople kraje, o težavni sodelavki, o negotovi prihodnosti. Nobena beseda ne potone. Vse lebdijo na vodi ali drsijo po ledu, lahke so, kot kolobari diha sredi tega zbledelega zimskega jutra. Tudi moje, tehtam izraze, rečim besednjak, napol stvaren, napol tuj, da napravim dom za žalovanje in ga ugradim. Ko me pokličajo in povejo, da si pravkar odšla, ti, tudi tak jezik, obnemi. Kamni. Mrtvi nosijo težke kamne v deželo živih. Z vsakim dnem nova teža bližine, ki se ni razodela pravočasno. 3-krat sem te zatajila, prvič iz strahu, drugič iz sramu, tretjič iz pozabe. Zdaj štejem kamenje pred vhodom v svoj dom. Še malo in ne bo več izhoda. Bežim v pozabo, strah in sram, v preživete oblike nemoči, a potrebna bo nova drža, da izidem zmagovalka v času pojemajočih ritualov. Nekakšno presenečenje, čudež vztrajanja, pogum za izstop skozi steno. Ali morda vizija brez sten in vrat, prepišno prehajanje, vonj po zemlji. V zraku zares Tomaso. Ni bilo videti, da se bomo kdaj dvignili nad meglo. Zlepila se je s krilom letala, ki se je skušalo izviti iz objema. Kot ljubimka, ki ne razume slovesa,
se je vesila, vse bolj skuštrana, sredi vzleta. A krilo je želelo gor in še preden smo se uvedli, je že rezalo modri zrak. Ta pa se ni lepil nam. Enako svoboden je pristal na vlogo nevidne kulise. Vere je konec in kaj se bo prikazalo iz telesa nove lune, nihče ne ve. A nekdo je vedel, kako se poleti. Da je treba najprej postati siv kamen na valižanskem podeželju, grčev kot drevesa, večkrat upognjena pod težo vetra. Priznati nevednost in poraz, ovit v meglo upati na nemogoč prizor nenadne prostosti. In na to postati spremljevalec angelov, negotov sredi protislovi med nebom in zemljo. Živeti dovolj dolgo, da najdeš imena za vse, kar te je nosilo skozi zrak, ko še ni bilo imen, in še dlje, da se imena razkadijo kot oblak pred jeklenim kljunom. In šele po vsem tem nekega golega, izpraznjenega večera, vstopiti v prazno cerkev in poklekniti. Tako kot luna išče pot skozi nadležno zemljino senco, tudi molitev ima svoje mene. Tako se poleti. Počakaš dovolj dolgo, da postaneš vse, megla, krilo, zrak, da si vse to ves, potem mene izgubijo ostre robove in ostane samo še gibanje. Preprosta plovba v drug časovni pas. Podloga. Moto v to knjigo je misel moje none Ade, ki pravi, vsaka prava obleka ima dobro podlogo. Kroj enak prvemu, z nekaj prilagoditvami, da se prileže rezu glavnega izdelka nad njim in telesu pod njim. Skriti dvojnik, pod videzom tih odmev. Zvesti zaveznik poleti hladi, po zimi greje, nevidni regulator blaži občutljivost kože, če ima glavni kroj veliko šivov, ki dražijo. Odblesk razkošja sredi revščine, vezivo med notranjim in zunanjim, privid. Pod težko pletenino sveže valovanje, pod prosojno tkanino diskretno varovalo. Sramežljiv obstred golote iz drugih časov, vsiljivec v dobi hitrih premen in sproščenosti, ki skriva brezbrižnost do neskladi. Ponižni posrednik, ki zapolnjuje nevidno vrzel stvarstva, neopaženo in precizno, z diskretnostjo stare skrbnice hiše, ki vsak večer preveri, ali je vse na svojem mestu. Še zadnja iz te zbirke, solze. So solze, ki tečejo skozi stoletja, skozi različne oči. Iste solze skozi različne oči. Otrok in otrok, njihovih otrok, si slišal govoriti stare. Le zdi se, da pretaka vsak svojo zajezeno skrivnost. Takšne so te solze. Ko jih pretaka eden, jih pretakajo vsi. Ker jih pretakajo vsi, jih pretaka ta eden. To niso solze žalosti ali veselja, pač pa tega, kar je brez imena, a dajo vsemu ime. To so solze tega, kar je zunaj vidnega polja, ko se peljemo z morja nazaj k minljivim stvarem, in ki so včasih kot hipni poblisk gorečega zahoda v vzvratnem ogledalu
zgodi. Ta zadnja pesem je zbirke pesmi dneva, govori o nekem liričnem dialogu, srečevanjih med starejšo gospo in malo deklico. Prebrala bom eno pesem, ki nosi naslov 21. zvečer. Pižama naj bo zlikana na črto, brisače naj bodo prepognjene na pol, posteljno pregrinjalo naj diši po vetru, ko piha z ravno pravšnjo močjo, zavese naj skrivajo razkrito, naj se vidi urejeno razkošje stare gospe in naj se ne vidi, ko rezilo likalnika prestreže neukročenost, ko dlan prekine spomladanski ples perila, ko prst potegne po zgodbi iz ravno prav velikih črk in pusti za sabo temno rdečo sled neznatnega mrčesa, ko se pred oknom vstopi neobrezana češnja in soba zatisne oči. S temo pride tista misel, da bodo telesa s fotografij stopila čez rob okvirja in prišla gret svoja premražena stopala v najino posteljo. Vse nas je zeblo, ko smo bili majhni. Boš spet rekla na pragu sanj, ko bom že dogležnil v ledeni Soči, ki je lepa in me ne mara in se ne bom več mogla premakniti. Pesem bom prebrala v italijanščini in angleščini, bom prosila spoštovanega pesnika, prijatelja Braneta Senegačnega, če bo lahko prebral še hrvaški prevod. Il pigiama sia ben stirato, gli asciugamani ripiegati a metà, il copriletto profumi del vento che soffia con la giusta forza, le tende nascondano quando va svelato, che si veda il lusso ordinato dell'anziana signora e che non si veda quando la lama del ferro da stiro avverte l'indomabilità, quando la mano interrompe la danza primaverile della biancheria, quando il dito trae la storia da quelle lettere in vero grandi e lascia dietro di sé l'oscura traccia rossa di un piccolo parassita. Quando di fronte alla finestra si mette in posa un ciliegio non potato e la stanza chiude gli occhi. Con il buio sopraggiunge il pensiero che i corpi delle fotografie usciranno oltre i bordi della cornice e verranno a riscaldare i propri piedi infreddoliti nel nostro letto. Tutti avevamo freddo quando eravamo piccoli, dirai nuovamente sulla soglia dei sogni, quando sarò già sino alle caviglie nel gelido isonzo, che è bello e non mi ama e non potrò più muovermi. Pyjamas should be ironed to a crease, towels folded in half, and beds covered fragrant with a breeze that blows at just the right strength. The curtains concealing and revealing enough for the old lady's well-kept luxury to be seen and not seen. As the blade of the flat iron constrains unruliness, as the palm interrupts the laundry's springtime dance, as a finger reaches for a story in large print and leaves the dark red mark of a tiny insect, as the unpruned cherry tree stands before the window and the room shuts its eyes. With darkness comes the thought that the bodies in the photographs will step out of their frames and come into our beds and warm their feet. We were all cold when we were little, you will tell me once more on the threshold of a dream.
When I'm up to my ankles in the icy Socha, the river is beautiful and doesn't like me and will never be able to move again. To je prevod Rolja Grava, prejšnji prevod je bil prevod Mihe Obita in še zadnji prevod gospoda Bagora. To je zdaj ex-improvizo. Jaz pripravim. Ni pa prima vista, ker sem že videl pesem. Pidžama neka bude izpeglana na crtu, ročnici prepolovljeni po pola, krevetni pokrivač neka miriše na vjetar, koji puše najprimerjenijom snagu, zavjese neka skrivaju otkriveno, neka se vidi uređena raskoš stare gospođe i neka se ne vidi, kad rub pegle presredne neukročenost, kad dlan prekine proljetni ples rublja, kad prst prođe pričom ispisanom velikim slovima i ostavi za sobom tamni crveni trag sićušne gamalje. Kad se ispred prozora nametne neobrezana trešnja i soba zatvori oči. Stalno se pojavi ona misao da će tijela s fotografija izaći preko ruba okvira i primaknuti se, ne bi li svoja promrzla stopa razagrijala u našem krevetu. Svima je bilo hladno kad smo bili maleni, reći ćeš opet na pragu snova. Kad ću već dogležnjava biti u ledenoj Soči, koja je lijepa i ne volim, i neću se više moći pomaknuti. Hvala lepa, Miljana. Hvala, ker nas vedno znova in znova prepriča, da lahko poezija tudi danes govori z lepoto in lepoto in še enkrat lepoto. Tudi o bolečih stvarih. Na oder vabim Taro Bregant na violini in profesorico Mejro Smajlović, ki boste izvedli melodijo Kristofa Vilibalda Gluka.
hvala violinistki Tari Bregant in profesorici Meri Ismailović na klavirju. Ko je v naši generaciji prvič stopil na pesniški oder Uroš Zupan, sem bila očarana na prvo besedo. Verjamem, da bo tudi danes tako. Se sliši? Žalost vedno bo. To je pesem pisana po eni pesmi mojega najljubšega nemškega pesnika Gottfrieda Benna. Njegova pesem ima naslov Žalosti ne more biti. V tisti leseni postelji, premajhni zanj, a dovolj veliki za narod, je umrl Prešeren. Ni v nobenem muzeju, lahko si jo le zamislimo, v neki drugi, razmajani. Murn, v cukrarni obleni reki, ki se počasi vleče proti Zalogu, Kocbek v apartmaju za obnemogle starce na Pokavcah, Zajc, Strniša v bolniških posteljah, v sanatoriju za bolezni pljuč, na Studencu, takrat najbolj sama s svojimi mitološkimi pošastmi in vesoljem. Na Gregorčičevi je sapa Jureta Detele nemočno tavala po sobi do zadnjega tihega izdiha. Vse je odšlo, koraki, besede, prileganje oblek, poletja, neznane ženske, šibki poskusi nasmehov in negotove kretnje, vse bitke in kratkotrajna zmagoslavja so mehko in sprijazneno prepuščeni redkim bralcem in neslišni pozabi. Nikoli ne bomo do konca izvedeli, kaj nosimo v sebi. Sanje in slepila, včasih oddalec sluteno enakost bogovom, nemočno prikrivanje zadnjega slovesa in vrtoglavo vzhičenost ob rojstvu, strmo pot sonca, ki nas donekod spremlja in raste, skupaj z našimi telesi, vse premešano in podarjeno, v nedoločenih in skrivnostnih zaporedih, ki vodijo do kratkih ur, ki se samo krajšajo, ugašajoči pozno poletni svetlobi v našem edinem resničnem domu. Žalost vedno bo, vedno blizu, vedno naslonjena na zrak, vedno kot voda zajeta v dlani, vztrajna kot neslišno drsenje senc po belih stenah in vroče avgustovski zemlji. Solze so pripravljene, širjave, polne vznemirjenja in zvezd. Z izgovarjanjem besed si prilaščamo sen, ki ga ljubimo, a nadzemski šepet nas bo dohitel in se oglasil le v budnosti. Odpri oči in se z njimi mehko dotakni sveta. Prej Ignacija govorila o trboveljski knjigi. To je pesem z trboveljske knjige Sestina, naslov ima Večerni vlak. Na tem mestu bi se še enkrat zahvalil Ignaciji in pa predsedniku Matice, Alešu Gabriču, da sta mi dovolila, da je ta trboveljska knjiga, mislim, da si mi jo naredil po svoje, tako kot si mi jaz hotel, da se nista vmešavala v koncept knjige. Na koncu bi izpadlo, da je knjiga, mislim, da je knjiga res dobra. Pa mislim, da je bila tisto leto tudi najbolj prodajana knjiga Slovenske Matice. Da pojasnim to, no.
Trboveljska občina so bili tako pametni in so za promocijske namene odkupili, ne vem koliko knjig. Skrivnosti zdaj. Večerni vlak. V zraku pisk večernega vlaka. Poletje se drobi na drobna ogledala, počasno zeleno reko raznaša veter. Železniški pragovi so zasneženi s prahom. Med drevjem natrgani snopi sonca, v smeri pogleda kanjon za hrbtom Trbovlje. V sanskih ponovitvah zapuščam Trbovlje, na vedno istem rdečem poljskem vlaku, zagrinjam si zavese, ker mi sije sonce, za vrati stranišč miruje ogledala, njihove robove prekriva zlat prah, skozi ozke špranje ga prinaša veter. Moje misli meša izmišljen veter, miroval je, ko sem bil v Trbovljah, a od ceste se je vseeno dvignil poletni prah. Glas napovedovalca je najavil prihod vlaka, v čakalnici so ženske zaman iskale ogledala, zvok na tiri je bil podoben jeziku sonca. Zavijamo, izgine in temni sonce, ne doseže ga več šibki veter, čeprav je vztrajen, ko raste s površine ogledal. Nemogoče je življenja izriniti Trbovlje, naj še tako zapuščam v starodavnem vlaku, očiščenem, a pokritem z bakrenim prahom. Pred očmi mi pleše vekice prahu, vidne so, ker se je vrnilo sonce in je smer spremenil drdrajoči vlak. Pri tem ga ni oviral veter, ne ustnice, ki venomer ponavljajo Trbovlje, kot bi se oglašale iz žepnih ogledal. Ko enkrat odideš, se spraznijo ogledala, namesto tebe se vanja gleda prah, prah v tvojem kovčku postanja Trbovlje, še vedno se jih dotika pozno sonce in drevesa nad njimi sprehaja večerni veter, ki ga je že pozabil večerni vlak. Vlak nima voznega reda, v njem so tisoči ogledal. Veter piha skoznja in preganja prah, polnočno sonce sije na Trbovlje. Če so kje nebesa, zadnji izdihljaji sonca se kot zlat preliv na torti oklepajo višin. Pod njimi je svet drugačen, s pradavno kretnjo stvarnika potisnen proti temnim globočinam, ki jih na svojih ramenih tovori prihajajoča noč. S psico hodim po gozdu in med travniki. Nobenih zvokov ni, ki bi izdali, da so v bližini ceste, mesto in luči. Nobenih ambicij nimam, nobenega sovraštva ne čutim, nobene bolečine, nobenega strahu pred tistim, kar prihaja. Če so kje nebesa, potem so verjetno takšna. Sredina junija, večer, samoten človek za neskončen hip pomirjen sam s sabo in svetom, njegov pes, čilički, vonj pokošene trave, zvezde in kresnice in kakšno uro stran razsvetljena okna in nekaj ljubljenih, ki čakajo, da se vrneta domov. Se pa dve knjižno še neobjavljeni pesmi. Pomagana. Do neke točke gre brez pomoči od zunaj. Do neke točke vse deluje kot nekakšen perpetuum mobile. Naš duh in naše telo se napajata sama iz sebe. Do neke točke smo samozadostni, čista avtarkija. In ta točka je točka v času, v našem zemeljskem času. Ta točka je zareza v naši starosti. Ta točka je mesto, kjer zaloge inicialne, dane energije, ki smo jo s sabo prinesli na svet, ki jo imamo, začnejo kopneti. Kjer skozi notranje prostore, ki jih nosimo v sebi, zapiha veter. Kajti prostori so prazni. In če hočemo preživeti in trajati,
Če se hočemo upreti petju siren, mračni vodi podzemskih rek, moramo poiskati pomoč. Se moramo nekam zateči. Moramo najti nekakšno dejavnost, mogoče sredstva, na katera se bomo lahko naslonili, se na nje oprli, da bi podaljšali svoje trajanje, svoje druženje s tem planetom, svojo prisotnost v zapomljivem svetu, v zapomnjenem življenju. Pomoč, ki jo iščemo, je različna. Eni se zatečejo v nakupovanje, eni v redno prisotnost na družbenih omrežjih, eni v pornografijo, eni v seks, eni v šport, eni v obsesivno vzdrževanje čistoče, eni v jemanje antidepresivov in pomirjeval, eni v prisotnost na rumenih straneh in v družabnih kronikah, eni v vriskanje na visokogorskih turah, eni v hrano, eni v alkohol, eni v umetnost, eni v mamila, eni v kuhanje, eni v ljubezen do hišnih ljubljenčkov, eni v vitaminske pripravke, eni v vzgojo otrok, eni v objemanje dreves, eni v poklekanje na hladna cerkvena tla, eni v obdelovanje vrta, eni v molitev, eni v obiskovanje bioenergetikov, eni v zaupanje vedeževalcem, eni v potovanja, eni v hipohondrijo, eni v hojo po žerjavici, eni v cinizem, eni v bogatenje, eni v sovraštvo do vsega in vsakogar, eni v pravo ljubezen, eni v izmišljeno ljubezen, eni v opazovanje ptic, eni v delo, eni v stremuštvo, eni v nogometno navijaštvo, eni v politiko, eni v zločin, eni v zlobo, eni v goljufije, eni v opazovanje sosedov, eni v upravljanje, eni v igre na srečo, eni v športne stave, eni v amatersko astronomijo, eni v astrologijo, eni v spomine na preteklost, eni v spomine na prihodnost, eni v popolno neumnost. Jaz sem se zatekel v hojo s psom. Poezija je neosebna. To je pesem posvečena Goranu Bertu. Poezija je neosebna. Nekatere pesmi spregledane. Pošli mi en dan v njenem življenju, pravi prijatelj. V 6. kitici je tiskarska napaka. Vedno, ko jo berem, vidim ulico, kjer si živel. Vidim tebe na tej ulici. Vse nas, ki smo hodili po njej. Tisti čas, ki nam je dovolil, da hodimo po njej. Naše želje v tistem času, sanjarije. Občutek, da smo večni. To je ena tvojih najboljših pesmi. Le kako si jo lahko spregledal? Popravi krivico. Poslušam prijatelja in berem. In tudi sam vidim ulico, kjer sem živel. Vrstne hiše, počasno posedanje poletne svetlobe v tistem delu mesta, rdečo fasado cerkve, katere zvonovi so vznemirjali nočno tišino. Slišim umirjeni tok Ljubljanice. V nosnice se mi naseli vonj trgovine na vogalu, a najbolj od vsega vidim žensko iz pesmi. Vidim njeno temno žarečo lepoto, ki si jo deli s pesmijo. Lepoto, ki so ji moje davne besede pomagale premagati čas. Le kakšna je bila ženska, ki jo je videl moj prijatelj, ko je bral. Vidim temno približevanje po želenju, ki se izmika, saj je tam, da bi se o njem samo sanjalo. Vidim sebe na tisti ulici, vse nas, še vedno žive in tudi že umrle. Vidim sebe v prejšnjem življenju, mladeniča, ki se sklanja nad pesem in skuša svoje poraze preliti v domišljijo in iz domišljije v red in lepoto. Vidim mladeniča, ki prepisuje hitre zabeležke o drugem glasu, o tem, kako je vsak angel strašen, o vabljenju temnega joka, samo zato, da bi pozabil, da si od vsega na svetu najbolj želi, da bi s temno žensko hodil po ulici, jo držal za roko, da bi ga z njo videli ljudje in da bi, ko pade mrak ali pa v ostri dnevni svetlobi, ležal med njenimi nogami in spočenjal večnost. A to se ni zgodilo. In še vedno nekoliko boli, ker se ni zgodilo. Le kakšne poti bi potem upralo življenje, če bi se zgodilo? Vendar bolečino, ki je zdaj tuja in oddaljena, bolečina nekoga drugega,
izmišljenega, prerašča občutek, da je ponovno vse mogoče, da se lahko potopim v sinino. Poezija je neosebna, nekatere pesmi so spregledane, ampak odkot se potem jemljejo takšni čudeži. Hvala. Hvala Urošu Zupanu, mi pa se zdaj zatekamo v glasbo, ki jo je pozabil omeniti. Tako da na oder vabim Mateta Bešteka na violini in profesorico Mejro Smajlović na klavirju. Z nami znova skladba Matije Bravničarja v poklon 160-letnici slovenstvu in slovenski matici, slovenski skladatelj z elegijo za violino in klavir.
Pogovori. Pogovori z nikomer je naslov pesniške zbirke Braneta Senegalšnika. Tudi danes se bo pogovarjal z nami. Brane, pridi, pesniška beseda. Tvoja. Sem se prej pogrel s hrvaščino, zdaj tudi nadaljeval s hrvaščino. Bili smo povabljeni, kot je bilo tudi napovedano, da bi prebrali nekaj pesmi tudi v prevodih in pomislil sem ob tem, da pravzaprav tukaj na odru, kjer nastopamo, nismo samo tisti, ki beremo svoje pesmi, pa glasbeniki, ki igrajo, ampak so se na nek način tudi skladatelji, ki jih ni tukaj, in na neki način tudi prevajalci, ker je prevajalec, pa dober prevajalec je v bistvu alter ego, je pač tisti pesnica ali pesnik v drugem jeziku. Tako kot Miljanine pesmi je tudi mojo hrvaščino prevedel gospod Božidar Preziščak Bagola in mislim, da je naredil to zelo, zelo dobro. Ostavi riječi. Nema potrebe da govoriš. Zrak je mlad. Znam da si ovdje. Sve vidim, čak i tragove samoće, što ih tvoj pogled ostavlja na šafranima. Skitničke nježnosti bez toplog doma i bljedo zlatne časove, nedodirljive kao uspomene. Ostavi riječi. Prije nego se domognu cilja, one već iskrvare. Kako li se samo pribojavaš trenutka kad se rastope misli, te oko zidova struje ožujska vedrina i sve se vraća. Nikad ispunjeno obećanje, nikad oporeknut početak, tolike godine i pogrešni smjerovi, neplodnost sreće i širina koja se ne gasi. Sve tvoje, sve nedostižno lelulja u ovoj pijanoj svetlosti, da ostavi već jednom riječi. Znam da si ovdje. Še prej kot v hrvaščini je en izbor mojih pesmi šel v srbščini v prevodu Pavleta Raka, ki si je na moje presenečenje izbral v glavnem formalne pesmi, sonete in druge oblike, ki so seveda veliko težji za prevajanje in to je bilo zame veliko presenečenje. Ampak očitno je ta njegova afiniteta bila plodna, ker je za svoj prevod teh pesmi potem dobil nagrado za najboljši prevod v poezijo v srbščino za leto 2018. Torej, kaj ne rečem? Pavle Rak, zimska slika. Talas za talasom tišina se razlila. Pod belom težinom grad postaje mali. Snovi krvlju put su oslikali i daleki cilj i mrak što ga prekriva. U svetlosti davnoj gube se slike, jer ih zatrpava vreme razdrobljeno. Krajolik, zvezde, u magli selo sneno, nestvarno jasne večnosti oblike. Ti znaš šta ludi led sećanja otkriva. Svemu što je svoje vreme i smer promašilo, postao si bolna rana živa.
sebi neshvatljiva poruka o svemu što se zbilo, očuti. Gledaj, nebo se razbilo, u omami belih suza, sve se u tišinu sliva. Zdaj pa nekaj pesmi iz zbirke Pogovori z nikomer. Domu pesmi. Ko listi se dotaknejo spomina, to niso več le breze, bukle, hrasti. V zvonjenju modrem mesto se razblinja in v zraku lahki plavajo obrazi. Ni jih rodil Šagaj, temveč Garjava, in to, da niso tvoji, kakor prej. Nad strehami jih nosi, vse se vrača, čeprav za zmeraj izgubljeno je. In v nekih zvokih prostor se odpre, v strahu, neskončen, kot upanje vlažen, iz jugozahodnika rojen, prividen in daven. Dom pesmi, bežnejši kot pesem sama, spomin in liste, vonj neba poplavlja, življenje zdi se, česar tu ni več. Megle prihajajo, brezlična ogledala, spreminja sta telesa, ki jih ni. Na njih tišina jadra, brez smeri, in jemlje vse, kar ti nekoč je dala. Te hrome misli, ki so še ostale, se stiskajo v mehkobne kube skal, izpred drsijo vate, v grob prestal, v nevidni kripti spominske katedrale. Nekje je to, kar skriva se življenje. Nevidna stran besed, pol senca časa, post ljudi vseh samot, brez odrešitve. Molitev, ki izreka se strpljenji, zato ker smo, vse oblike so preplitve in še v našem koncu se oglaša. V svet je par besed. Bo to, kar si rekla, zajela si ves nog. Ni z njim se to, kar veš in česar ne. Resnico iz nevednosti in solz. Življenje, ki od sebe globlje gre. Zelo navadni, skopi stavki, komaj kaj. Besede pa so se odprle, kakor okna, žareče od smrtno vrtoglavega opoja, in šla je ura, ki se reče ji Migdar. To, kar si rekla, je včeraj, danes, jutri, ves jaz, vsa ti, kako se vendar to zgodi. Okostja želj in upanj, vere, žalosti, obzorje,
ki zadira vrate slepe oči, samota, ki nabira kakor kriso v ustih. Besed je par besed, nihče jih drug ne čuti. Nihče ne ve, da zelo znano skladbo Špil, oziroma ogledalo, Arba Pert. Nekdo je rekel, tišina ima oči. Nekdo je rekel, temno zlate. Nekdo, da z njimi vidi skozi vse čase. Nekdo mu jih piše, da te ni. Je voda, ki priteka od nikoder, svetlikasto pršenje česa. Je travnik, ki se van oko pogreza v zelenem vetru, srh usode. Kapljajo zvoki, ti odhajaš, navzven, navznoter. Črte se topijo, nihče ne ve, življenje je prosojno. Nihče ne ve, kaj se zares dogaja. Notranji dež ti moči kožo. Blizu čas je, vstopil boš v tišino. In za zaključek še nekaj čisto drugačnega, neobjavljenega, ne tako ne drugače. Vsakič rad preberem na recitalu. Dva čisto kratka, mistična pejsaža. Kaj je? Kaj je tam? Sprašuje roka, sprašuje oko, sprašuje molk. Veter, nihče, ti, nihče, veter. Še eno predpomladno, čeprav še ni pomlad. Vonj tišine, od zmerajšnji, v vodeno-oranžni minuti zatona. Kar je bilo, je tu brez bolečine, kar sem je odprto na vse strani. Z vsemi popki poje tišina, da je, česar ni. Hvala Branetu Senegačniku, ki pravi, da še ni pomladi. Brane, pomlad na Slovenski matici je vse leto. Zakaj to čebelice slovenske kulture in znanosti vse leto nabirajo med?
po cvetlicah in med prinašajo slovenskemu narodu. In zdaj za zaključek. Naj končamo z mladimi. Zakaj? Ti so tisti, ki bodo, upam, da pisali prihodnost slovenske kulture, slovenske umetnosti, morda tudi znanosti. In upamo, da bodo morda pisali tudi zgodovino slovenske matice v prihodnosti. Tina Bregant, Mate Beštek in Amadej Lah na violini, Mejra Smajlović, profesorica na klavirju, Anđel Viloldo, tango.
vsem, ki ste ustvarjali ta čudovit umetniški dialog med poezijo in glasbo, v pravem, izvornem priklicovanju grške muziki. In hvala vsem vam, ki ste se prišli pokloniti Slovenski matici ob njeni 160-letnici. Z vami bomo praznovali vse leto. Vrata so vam vedno odprta. Hvala lepa.